Pozdravljeni, jaz sem coach dr. Marton in danes bom dal na svet uporabnikov MedOvernight foruma. Zadnje čase opažam veliko napak, ki jih počnejo moški pri zbeljevanju žensk. Berem po forumih in prav tako sem dobil nekaj mailov na to tematiko. Zaradi tega bom naredil malo več videoklipov na to temo zbeljevanja in prvega zmenka. Pojdimo na pisanje obupanega fanta. Zgodbo sem malo skrajšal, ker je preč obširnega nakladanja. Pozdravljeni. Prosil bi vas za kakšen nasvet oziroma mišljenje o sledeči zgodbi. Star sem 29 let, opravljam službo receptorja približno 5 let, srečujem razne stranke. Pred kratkim, na čisto običajen dan, prikoraka do mene dekle, ki jo usmerim ter pomagam urediti zadeve, katere sem lahko. To dekle je bilo zelo prijazno in se je kulturno oziroma človeško zahvalilo za pomoč. Ne vem, kako bi definiral ta njen pogled, oči skratka bil lep. Nakar odide, v vrsti že čakajo tudi druge stranke, tako da je nisem mogel vrniti pozdrava. Ko pa je odšla skozi vrata, se je obrnila ter se mi še enkrat nasmehnila in odšla. Res je bil lep občutek prijaznosti. To, da se je še enkrat obrnila in ti podala nasmeh, je bil dober znak. Tisti trenutek je do tebe čutila privlačnost. Ni bila samo prijazno uljudna. Pa tisto gledanje med vama, to je sevala privlačnost. Gremo naprej. Čez dan, ki se je odvijal naprej, sem nekako razmišljal, kako bi stopil z njo v stik, da jo samo pozdravim oziroma nekako ogovorim. In res, dobil sem njeno ime ter primek malo preko zakona. Na kar sem ji poslal pozdrav ter zaželel lep dan na Facebooku. Tako se je začelo najino poznanstvo, njena reakcija je bila normalna, meni je bilo pa tudi prijetno novo prijateljstvo, ne škodi. O kakšnem prijateljstvu ti govoriš? Največja napaka in neumnost je, ko moški iz strahopetnosti bojazni pred zavrnitijo že vnaprej želi skušati leteti pod radarjem ženske in igrati na karto prijateljstva v upanju, da jo bo kasneje lahko osvojil. To je največja napaka in s takim pristopom uničiš privlačnost. Če se v začetku obnašaš kot prijatelj, bo to ženska sprejela, kot da želiš res samo prijateljstvo ali pa da nimaš samo zavesti, da bi naredil korak dlje. Oboje je neprilačno in odbijajoče za žensko. Zato se v bodoče ne obnaša kot ne samo zavestna reva in daj ženski jasno vedeti, da ti je všeč. Gremo naprej. Vsak dan sva klepetala, se hecala, spoznavala. Med tem dopisovanjem se mi nekakrat rekel, da me očitno začarala svojimi očmi pa take fore. Nič, na kaj bi napeljalo kaj več kot pogovor. Zupala mi je, da obožuje čokolado. Zakaj skrivaš privlačnost? Bodi moški za božjo voljo in pokaži, da ti je všeč. Ne pa se motoviliti in dopisovati v nedogled kot neka ženska ali najstnik. Torej spet nekaj dni zatem sem je hotel presenetiti, kupil sem čokolado, a vendar jo nisem hotel osebno predati, domislil sem se, da jo pustim pri natakarju iz lokala, kamor vem, da ona občasno hodi. Presenečenje je uspelo, čeprav je rekla, da bi jo lahko sam prinesel. Bila je zelo vesela. Oj, še eno strahopetno dejanje. Kupil si čokolado, kar nakazuje, da jo želiš pridobiti z darili. Napaka. Če si ženski privlačen, jo ne rabiš zasipavati z darili. To mogoče res deluje kot lepa gesta, a to je efektivno samo v filmih. V resničnem življenju je to znak šibkosti. Darila se kupuje samo in izključno ženski, ki je že tvoja partnerka in ne simpatiji. Pa ni važno, a je to žičilka ali prsten. Če si pa že hotel spasti pod cukran in ji dati pozornost, bi to naredil direktno. Ko si kupil čokolado, bi ji to osebno predal. Ne pa, da čokolado daš na takarju, da ji on izroči. Žal si tukaj uničil vso privlačnost. Prvo s tem, da si ji kupi pozornost, kasneje pa ogromna, gromoznanska napaka, da ji nisi upal to osebno izstaviti. To je bilo presenečenje za njo, se strinjam ja, a negativno. S tem si pokazal, da se jo bojiš, da nimaš samo zavesti in da jo smatraš žensko iznad tvoje lige. S tem si ubil začetno privlačnost in nimaš prav nobene možnosti več, da jo osvojiš. S tem bi lahko zaključili zadevo, a zaradi mojih sledilcev bom razčenil tvojo zgodbo do konca, da ne bi drugi moški ponavljal iste in butaste napake. Potem je rekla, da ko bom naslednjič v bližini, naj ji povem in bova spila kavo in tako se je zgodilo. Z njo je bila še njena prijateljica, tako da smo pili kavo, malo klepetali ter odšli. To bi moral narediti ti prvih 15 minut vajnega pogovora. Jo povabite na pijačo. Ne pa, da je ona morala prevzeti moško vlogo v vajni interakciji in te ona povabiti na kavo, ker si ti brez jajčnik. Ni čudno, da družba izumira, če se moški obnašajo tako strahopeto in mora ženska vabiti na pijačo. Imel si samo srečo, da si jo privlačil na začetku in da je še mlada, neizkušena. Drugače bi te že zdavnaj odpikala. Si pa vse uničil s tisto čokolado, kot sem že omenil prejle. To, da je imela sabo prijateljico, pomeni, da ti ni želela dati občutka, da je to zmenek, ampak samo prijateljski klepet. Še en znak, da jo ne zanimaš več.
Isti dan mi je pisala, ter sva se najprej šalila, vse je bilo v redu. Na to pa mine dva dni in se ni nič oglasila kot ponavadi. Pogrešal sem jo, saj je ona vedno kontaktirala mene prva. Napisal sem ji, kako je, ter če je vse v redu. Na to mi je čez nekaj časa podala kratek odgovor, da je in da ima veliko dela. Škoda, da si se obnašal tako strahopetno. To, da te je zmeraj prva kontaktirala, je nakazovalo, da je imela interes za tebe, dokler te ni bolje spoznala. Pa to spraševanje, kako je in če je vse v redu, ker se ni oglasila, to si tudi ravnal narobe. Izpadlo je, da se bojiš, da te ne bo več želela videti in preverjaš, če je vse v redu, če si kaj naredil narobe. Še eno strahopetno dejanje. Samozavesten moški, ki ve, kaj hoče in ima opcije z ženskami, se ne obnaša tako strahopetno. Prav tako kratki odgovori nakazujejo, da nima za tebe interesa. Gremo dalje. Tisti dan se nisva pogovarjala, niti drug dan ne. Bila je zelo prijazna kot prvič, ko sem jo spoznal. Nakar odidejo in spet mine dva dni, da se nisva niti malo dopisovala. Lej, zgubila je vso privlačnost za tebe. Ne zanimaš jo, zato ti ne piše več. Enostavno si vse uničil s svojim obnašanjem. Nekako sem zbral pogum in ji napisal v hecu, češ, kao, malo si se spremenila, se mi zdi. S tem sem seveda mislil, da pač ni več toliko dopisovanja. Pod to sem tudi napisal, naj se javi za kavico. Ta njen odgovor sem res nestrpno pričakoval. Nisem se pa zavedal, da boljše od tega sploh ne bi napisal. Napisala je, da se kao ni spremenila, da se meni samo zdi, pa kaj mi je. Obrazložil sem ji, da sem imel slab dan, ter da mi je žal, ker sem tako napisal. Njen odgovor pa je bil, malo preteruješ, previše sanjaš, ne znam šta očekuješ od mene. Potem sem ji pa še enkrat nekaj napisal v smislu opravičila, a vendar me očitno ne blokirala, ampak utišala. Se zavedam, da absolutno nisem prav oziroma razumno takrat napisal, zelo mi je hudo zaradi tega, mogoče kar malo preveč. Zanima me, a je kak način, da se to popravi. Njena reakcija je bila pričakovana. Od privlačnosti do tebe si svojimi dejanji prišel do točke, da je do tebe dobilo odpor. Kot prvo, žensko rabiš za romantičen nos, ne za dopisovanje. Nisi star 13 let, kakšno dopisovanje neki? Ženska se nima interesa dopisovati z moškim, ki je nesamozavesten in ne zna zapeljati ženske. Edini način, da se bo ženska dopisovala s tabo je, če v tebi vidi prijatelja. A tale punca zdaj ne bo želela niti tega, ker je tvoje obnašanje tako strahopetno, nesamozavestno, da s tabo ne želi imeti ničesa več. Nisi daleč stran od tega, da te blokira na fejsu. Kot drugo, za katerega vraga se opravičuješ? A se sploh zavedaš, kakšen slabič in mevža si izpadel s tvojim opravičevanjem, ker si ji pisal? Ženske odbijajo moški, ki so mevže in slabiči. Nikoli se ne opravičuj ženski za to, ker jo želiš. Joj, kako je to izpadlo totalno poniževalno. Vzemi kladivo in se enkrat udari z njem po glavi, ker to, kar ti počneš, je totalno neprivlačno za vsako žensko. Moj nasvet je sledeč. Tega se ne da nikakor popraviti. Ne boš mogel popraviti vtisa, ki si ga pustil. Celotno zapeljevanje te ženske je eno samo strahopetno dejanje, totalno nesamozavestno in odbijajoče. Pozabi na to žensko in se obnašaj do naslednje bolj samozavestno, bolj možato. Vsekakor ti pa priporočam, da si ogledaš moje videoklipe o zapeljevanju žensk, ker ti nimaš pojma, kaj počeš. Pri 29 letih bi pa ja moral imeti malo več izkušenj. In naj ti ne bo hudo, preboli in pojdi naprej. Na napakah se učimo. Tako, če imate vprašanje, mi pišite preko moje spletne strani, naročite se na moj kanal in do naslednjič, lep pozdrav.